Majhna vas Prapotno leži v dolini reke Idrije, v neposredni bližini vzhodne meje. Edinstvena pokrajina je ponekod divja, drugje pa je prilagojena človeku. Griče nežno zaznamujejo dolge vrste trt, ki prehajajo v goste gozdove. Majhna, starodavna naselja pričajo o preteklih časih. Na tem ozemlju uspeva odlična pokalca, gosto rdeče in žlahtno vino začinjenega okusa. Zaklad okusov je gubana, značilna sladica doline, kjer izkušene roke ustvarjajo dobrote za najbolj prefinjene gurmane. Sprostitev v udobnih turističnih kmetijah in dobra domača kuhinja sta na voljo vsem, ki želijo odkrivati kleti in restauracije. Majhne cerkve, posejane po celi občini Prapotno, napajajo duh in potešijo pogled. Nad dolino se dviga veličastno in mogočno svetišče na Stari Gori, ki je že od nekdaj referenčna točka za furlanske, beneške in slovenske ljudi. Pridite in spoznajte čudovito vas Prapotno.